Spoštovane kolegice in kolegi, gospe in gospodje, dragi prijatelji, pred 23 leti je bila v tej isti stavbi, samo v sosednji dvorani, ustanovljena ena od predhodnic naše stranke. Nekaj tednov kasneje je tudi druga v tej isti stavbi. Torej smo na nek način v zgodovinski zgradbi, kjer so se polagali povsem fizično, stvarno, temelji slovenske demokracije. Mislim, da je prav, da 23. obletnico zaradi tega na tem mestu dostojno proslavimo. Vendar pa danes ne obhajamo samo naš 23. skupni rojstni dan kot politična družina, ampak se spominjamo tudi 80. obletnice rojstva dr. Jožeta Pučnika, nekdanjega našega predsednika, častnega predsednika, predsednika Demosa in, kot je bilo prej rečeno, očeta utemeljitelja slovenske državnosti, pa tudi slovenske samostojnosti oziroma neodvisnosti. Leta 1990 je dr. Jože Pučnik kandidiral kot kandidat naše stranke in tudi drugih strank takratnega Demosa na predsedniških volitvah s programom samostojne Slovenije in demokratizacije samostojne države, popolne demokratizacije tako samosvojene države. Kot veste, je nekaj odstotkov zmanjkalo, da bi dr. Jože Pučnik takrat zmagal. Če pogledamo danes nazaj, v leta, ki so sledila tistim prvim volitvam, vidimo, da je zmagal njegov program. Kajti tisto, kar je on na tistih volitvah takrat zagovarjal, nasprotno z nekaterimi konkurenti, se je uresničilo. Slovenija se je osamosvojila, formalno demokratizirala, sprejela demokratično ustavo, ki varuje temeljne človekove pravice in svoboščine, dosegla mednarodno priznanje, postala kasneje članica mednarodnih asociacij, nekatere celo vodila, se uveljavila, seveda tudi bistveno popravila standard svojega prebivalstva. Vse to izhaja iz tistih predvolilnih nastopov in programa dr. Jožeta Pučnika, tistega zdaj že kar daljnega leta 1990. Paradoksalno je torej, da nekdo, čiga program je bil pravi, ki je dajal ključne odgovore na izzive tistega časa, na volitvah ni zmagal, program pa se je uresničil. Malo je takšnih situacij v zgodovini in tudi ta bi zahtevala kakšno širšo proučitev. In morda tudi kakšen bolj poglobljen pogled v razmere, v katerih so pač potekale tiste prve, kot smo rekli, demokratične in svobodne volitve v Sloveniji. Če je program ostal uresničen, pa seveda cilj takratne politične akcije, to je bila kampanja za zmago na volitvah, ni bil uresničen. Na nek način treba še doseči. Tudi na vseh kasnejših predsedniških volitvah demokratične sile, ki so takrat oblikovale koalicijo Demos in kandidirale dr. Jožeta Pučnika, tega cilja niso dosegli. Letos so spet predsedniške volitve. Mislim, da bi bil čas, da se ta dolg do dr. Jožeta Pučnika ob 80. obletnici njegovega rojstva izpolni. Slovenska demokratska stranka je odločena, da to naredi. Poleg tega, da je pomemben dan tudi zaradi odločitve, ki jo je pred dobro uro sprejel Svet Slovenske demokratske stranke. Svet Slovenske demokratske stranke je danes potrdil predlog izvršilnega odbora, da je na volitvah za predsednika države letos v imenu Slovenske demokratske stranke kandidira dr. Milan Zver.
prvi srečal pred skoraj natančno 20 leti v kabinetu takratnega podpredsednika slovenske vlade, to je bil dr. Jože Pučnik. Milan Zver je bil takrat šef njegovega kabineta. V tisti vladi, ki se je trajala samo do volitev leta 92, vendar se še vedno živo spominjam tistega srečanja v drugem nadstropju, zdaj že stare vladne palače, ko mi ga je Jože predstavil in je rekel, no vidiš, to je pa naša bodočnost. Zdaj, ta bodočnost je že nekaj časa sedanjost. Kljub temu pa en del te napovedi, mislim, da še manjka in jaz sem prepričan, da bo z našo skupno pomočjo to dodal Milan na letošnjih predsedniških volitvah in seveda pri temu bomo vsi pomagali. Glede na to, da je on naš današnji slavnostni govornik, da mu ne bi želel imati tega časa, obljubljam imenu stranke, da se bomo potrudili, da bomo tudi v podložitev dr. Jožetu Pučniku nadel se za končno zmagovit rezultat. Vam, spoštovani kolegice in kolegi, pa iskrene čestitke ob našem skupnem rojstnem dnevu. Hvala.